było. No. Pasza świeczki. Mojster filmskega minimalizma, finski režiser Aki Kurizmäki vas bo pripeljal v zgodbo o enem največjih zgub v igri življenja. Filmskemu junaku namreč ne uspe samomor, zato v trenutku globokega obupa najame poklicnega morilca. Tako se začne zgodba o življenju in ljubezni, ki jo Aki Kurizmäki pripoveduje z očarljivim, tudi s črnim humorjem. Goodbye. Thank you.
Vidiš, to je življenje. Sam mi dva, narava, mir, pa belih rib. A ni fajn. Aha, je že zagrizla. Glej ga, bravo. Kje? Več ne vidim. Ja pa brava. Ja pa kje? Kakšna brava? Ej, bravo in brava. Ja pa res. Si takih lahko ujameš na poletnem 3x3? Ne. Ribe prijemljajo. Jaz sem svojo že ujel. Takšni madeži zahtevajo visoko temperaturo, toda... Zdaj je tu zelena noč. Persil Green Power z bioaktivno močjo. Vedno se zgodi isto. Tako trdovratne madeže lahko odstranim samo pri visokih temperaturah. Toda veliko perila lahko perem le pri 40. Sedaj sem našla pravo rešitev. Persil Green Power z zeleno močjo. Z bioaktivnim delovanjem odstrani Persil Green Power tudi tiste madeže, ki jim ostali detergenti niso kos. Persil ni nov le na videz. Tudi pri pranju je močnejši. Novi Persil Green Power z bioaktivnim delovanjem odstrani madeže že pri 40. Štirje na en mah. Fruktal. Zato, ker se radi peljemo varno in ker želimo, da se peljete varno tudi vi, že od D+2% naprej. Uniči, človeku ne škoduje. Na olimpijskih igrah v Atlanti. TV Slovenija bo od 19. julija do 5. avgusta kar 205 ur programa namenila predstavitvi najpomembnejših odločitev. V središču pozornosti bodo tudi naši športniki. Posnetke nočnih neposrednih prenosov si boste lahko ogledali vsako popoldne. Osrednje informativne oddaje pa bodo na sporedu vsak dan ob 20. Spremljajte TV Slovenija in sodelujte z marketingom. Zanesljiv. Zabeljiv. Zvest za večkratno uporabo. On presenečen. Kjerkoli in za vsakogar. Bralcu prijazen dnevnik. Kopalnice. Kuhinje. Keramične ploščice Gorenje, prijazne podobe vašega doma. Gorenje notranja oprema. Poglejte si drugo evropsko prvenstvo v košarki na vozičkih. Skupina B od 28. junija do 8. julija v Hali Tivoli. In pomagajte našim v najvišji razred. Tudi košarka na vozičkih je športni užitek. Papež ma vas rad. Peace.
pozdravljeni. Na predvečer 5. obletnice osamosvojitve Slovenija že praznuje. V Cankarjevem domu v Ljubljani je bila slavnostna akademija Pozdrav domovini, poroča Tanja Starič. Nocojšnja slavnostna akademija v Cankarjevem domu je potekala v znamenju mladosti in vedrine. Prvič zato, ker je državljanom Slovenije voščilo kar 47 otrok, rojenih natanko pred 5 leti, in drugič zato, ker se je tokrat prireditve udeležila vsa slovenska politika, vsi pomembnejši politiki tedanjega in sedanjega časa. Slavnostni govornik Janez Drnovšek je v svojem govoru med drugim poudaril, da smo Slovenci svojo tretjo priložnost v tem stoletju izkoristili. Slovenci smo težko zadovoljni sami sabo, vendar se lahko s ponosom in mirno ozremo na prehojeno pot v zadnjih 5 letih. Dokazali smo namreč, da znamo dobro gospodariti in preživeti tudi v težkih okoliščinah, tako da številni uvrščajo Slovenijo v vodilno državo v tranziciji. Preizkušen za Slovenijo seveda še ni konec. V svetu se bo borba za gospodarsko preživetje in za mir nadaljevala. Nikomor ni nič danega in zagotovljenega za naprej in za vedno. Znova se je potrebno dokazovati in vedno znova je potrebno vleči najboljše poteze. Slovenci bomo morali še naprej utrjevati svojo mlado državo in jo spoštovati tudi sami. Svečana akademija je bila sicer razdeljena v 3 sklope. Etnološko obarvani del, pregled vrhunske slovenske glasbene ustvarjalnosti in za konec še krstna izvedba dela Janija Goloba, skladba za 10 timpanov in 2 bobna. O 5-letnici samostojnosti sta na tiskovnih konferencah govorila predsednik države Milan Kučan in predsednik vlade dr. Janez Drnovšek. Ocenila sta, da Slovenija uspešno uresničuje cilje, zastavljene ob osamosvojitvi, in sicer gradi državnost, išče svojo vlogo v svetu in izvaja notranje reforme. Predsednik Kučan je sprejel tudi častni odbor za zaznamovanje 5. obletnice osamosvojitve in ni mogel mimo nesoglasij pri pripravah na slovesnosti. Naloga častnega odbora je bila predvsem zbrati ljudi, ki bodo opozorili na pomen osamosvojitve in izraziti enotnost, ki je bila dosežena na plebiscitu. Po Kučanovih besedah pa žal, kot kaže, tudi letos ta enotnost ne more oživeti. Z naslovom osrednje prireditve se ne strinjajo, kar so izrazili tudi s protestnimi pismi in izstopi iz odbora minister za kulturo Janez Dular, predsednik Slovenskih krščanskih demokratov Lojze Peterle, predsednik socialdemokratske stranke Janez Janša in Miha Brejc. Menijo, da je naslov prireditve nesprejemljiv, saj je povzet po naslovu pesmi Srečka Kosovela iz leta 1925 Kon spet, v kateri pesnik med drugim govori: gnoj je zlato in zlato je gnoj, vse skupaj pa nič. To po mnenju protestnikov ni bil moto osamosvojitve in zato v Konsu 5 vidijo etično vprašljiv odnos do vseh, ki so se borili za samostojnost Slovenije. Marsikje po Sloveniji so nocoj zagoreli kresovi. Takole je bilo na Jančah, kjer so tradicionalno srečanje pripravile stranke Slovenske pomladi. Po maši za domovino in kulturnem programu bo nekaj 100 ljudi praznovanje nadaljevalo ob grmadi, ki so jo za to priložnost pripravili domačini. Kot so dejali, bodo domovini v čast ustrajali pozno v noč. Dan državnosti in 5-letnico samostojnosti so počastili tudi v zamejstvu. Slovensko veleposlaništvo na Madžarskem in porabski Slovenci so pripravili slovesnost v Monoštru. Veleposlanik Ferenc Hajoš je poudaril, da sodi razglasitev samostojnosti med najpomembnejše dogodke v zgodovini Slovenije, zelo dobro sodelovanje med državama pa ugodno vpliva na položaj obeh manjšin. Pripravili so tudi kulturni program. Poglejmo še nekaj zunanje političnih vesti. Na obisku Združene države Amerike je dopotoval generalni sekretar NATO Javier Solana. Čeprav se je z ameriškim obrambnim ministrom Williamom Perryjem sestal za zaprtimi vrati, se je izvedelo, da sta se pogovarjala predvsem o Bosni in Hercegovini ter o širitvi zveze NATO na vzhod. Solana se je sešel še svetovalcem za nacionalno varnost Antonijem Lakom in vodilnimi člani ameriškega kongresa. Kitajski predsednik Jiang Zemin je začel uradni 3-dnevni obisk v Španiji. V Madridu se je že sestal španskim premierjem Josejem Mario Aznarjem. S 13-dnevno turnejo po 3 evropskih in 3 srednjeazijskih državah želi Jiang Zemin v sporu s Tajvanom mednarodno skupnost pridobiti na svojo stran in pospešiti sprejem Kitajske v svetovno trgovinsko organizacijo. Iz Španije bo kitajski predsednik odpotoval na Norveško.
V okolici vasi Sokolina, 40 km severovzhodno od Sarajeva, so iz množičnega groba začeli izkopavati trupla. Priče pokola so povedale, da je tam 48 trupel muslimanov, ki so jih Srbi prepeljali v Sokolino pod pretvezo, da bodo opravili zamenjavo vojnih ujetnikov. Na prizorišče množičnega pokola so tokrat prvič lahko prišli tudi sorodniki žrtev. Parlament bosanskih Srbov pa je pred dnevi sprejel odlok o ustanovitvi Palskega sodišča za vojne zločine. O tem iz Sarajeva Aleksander Mlač. S tem dejanjem je režim na Palah le sprejel stališče Slobodana Miloševića, ki je zanikal pristojnosti Haškemu sodišču z besedam, da bodo vojnim zločincem iz Srbije in Črne Gore, če sploh so, sodili doma. V Hagu pravijo, da je Palsko sodišče pravno neutemeljeno, vendar glede te novosti v pravni teoriji in praksi lahko pričakujemo nove zaplete. Med drugim tudi dokazovanje, da med Srbi vojni zločince sploh ni in da jih je treba iskati le med Bošnjaki in Hrvati. Tako slepanje potrjuje tudi peticija 24 beograjskih nacionalističnih intelektualcev, v kateri zanikajo kakršnokoli odgovornost Radovana Karadžića za vojne zločine. Os Beograd Pale se v novi četruje ne glede na najnovejša ugibanja o tem, ali bo Radovana Karadžića na čelu Republike Srpske zamenjal Aleksa Buha. In tudi če bi ga res, v narodu in para državi, v kateri trdno velja načelo en narod, ena stranka, en vodja, predsednik stranke pomeni več kot marionetni predsednik države. Nekdanja turška premijejka in voditeljica stranke Prave poti Tansu Çiller bo jutri sporočila, če bo stopila v koalicijo s proislamsko stranko blaginje Nečmetina Erbakana. Danes se je sestala z vodjo stranke demokratične levice Ecevitom, ki je svetoval, ne razmisli tudi o koaliciji s konzervativno domovinsko stranko. Ecevit je še dejal, da se ne strinja z njenim predlogom o oblikovanju štiristrankarske koalicije. Sicer pa so se v Turčiji odnosi med oblastmi in političnimi predstavniki kurdske manjšine spet zaostrili. Policija je danes aretirala več pomembnih kurdskih politikov, bile pa so tudi smrtne žrtve. Povod za akcijo turške policije je bil nedeljski kongres Kurdske ljudske demokratske stranke, na katerem so zakrinkani privrženci te stranke pred televizijskimi kamerami odstranili turško zastavo in razvili zastavo in simbole prepovedane kurdske delavske stranke. Policija je zato danes aretirala 30 članov Kurdske ljudske demokratske stranke, med njimi tudi predsednika Murata Bozlaka in jih obtožila za separatizem in žaljenje turške zastave. Po aretacijah so v turški prestolnici izbruhnile demonstracije. Med spopadi je bilo ranjenih 10 policistov in kakih 50 demonstrantov. Poznavalci menijo, da je bil pravi razlog za akcijo policije sobotni napad na jugovzhodu Turčije, v katerem je umrlo 7 ljudi. Med njimi tudi 2 policista. Mediji in nekateri politiki so za ta napad javno obtožili kurdske teroriste. Zato ne čudi, da so se Turki danes maščevali. V osrednji Turčiji so neznanci streljali na avto in v njem ubili 3 kurdske aktiviste, ki so se vračali iz strankinega kongresa v Ankari. Zaradi napetega položaja v državi je turški premier v odstopu Mesut Yilmaz pozval državljane, naj ohranijo mirno kri. Oktobra ali novembra bo v Ljubljani seja politično-varnostnega odbora Zveze NATO. To je odbor na pobudo Slovenije sprejel na današnji seji v Bruslju. Eno od 3 najpomembnejših teles NATO bo tako prvič zasedalo zunaj sedeža te zveze. Na ministrstvu za obrambo v Ljubljani pa je bilo danes 3. slovensko-ameriško srečanje delovnih skupin za sodelovanje na obrambnem in varnostnem področju. Ameriška delegacija, ki jo vodi pomočnik obrambnega sekretarja za mednarodno varnostne zadeve Franklin Kramer, je pri nas začela svojo evropsko turnejo. We talked of course about NATO and about Slovenia's desire to become a member of NATO. We discussed this under the principles that NATO will use to analyze membership, the most important of which of course are democracy, free markets, democratic control of the military, good relations with neighbors. Slovenia ranks very high on all of these. And from my point of view, I was very impressed and I will give a good report in this regard to Washington. Slovenski obrambni minister Jelko Kacin pa se je gostu zahvalil za podporo Združenih držav Amerike pri vključevanju Slovenije v Zvezo NATO, Evropske povezave in za šolanje naših častnikov v Združenih državah Amerike. Potrditev odličnega sodelovanja in nivoja, ki smo ga dosegli,
pa bo tudi bližnji obisk ameriškega obrambnega sekretarja gospoda Perryja v Sloveniji, ki bo pri nas 3. julija. Naš parlament pa je danes gostil mednarodno konferenco o novih parlamentarnih demokracijah. V 3 dneh bo svoje referate predstavilo kar 40 tujih in 12 domačih znanstvenikov, politologov. Udeleženci te mednarodne konference želijo primerjati dosežke novih srednje in vzhodnoevropskih parlamentarnih demokracij, ki so nastale v 90-ih letih. One of the hallmarks of an effective democratic system is the emergence of an effective democratic parliamentary institutions. And one purpose of this conference is to assess the role of the new democratic parliaments in the new democratic systems of Eastern and Central Europe. Pro srovnání se tedy nabízí ta skutečnost, že český parlament vlastně začíná fungovat jako parlament samostatného státu, což je podobné ke Slovinsku. A musel plnit řadu úkolů jako vybudování legislativních základů nového státu, takže tady se nabízí řada problémů, které jsou vhodné pro komparaci. For me as a German is particularly interesting because we in Germany in 1949 have created a new parliamentary body after 12-13 years of interruption. There is no ideal model, unfortunately. Slovenija ima na ta način eno priložnost, da primerja delovanje funkcioniranja svojega parlamenta z drugimi parlamenti in v tem sklopu seveda, da pridemo tudi do nekakšnih primerjalnih izkušenj. O primerjavah in rezultatih raziskav bodo znanstveniki iz Evrope in Amerike razpravljali še 2 dni v Portorožu. Postonski inštitut za raziskavo krasa je letos pripravil že 4. mednarodno krasoslovno šolo, ki se je udeležujejo akademiki ter univerzitetni profesori in asistenti iz številnih držav. Vsako leto namenijo pozornost enemu od kraških pojavov, po katerih je slovenski kras vzorec za metodologijo in spoznanja v svetu. Tokratno krasoslovno šolo so posvetili kraškim breznom oziroma raziskovanju tako tukaj, kakor drugod po svetu. Kar 36 udeležencev je bilo iz 9 evropskih in azijskih držav in izkušnje, ki jih iz matičnega krasa prenašajo v svoje dežele, so seveda zlata vredne. In that occasion also I compared always standard of karst phenomena in here. So just I'm thinking this karst institute, research institute should have the most important role in the world. Posebna pozornost je veljala vlogi brezen pri prenosu onesnaženja z površja v podzemlje. Čistilna sposobnost krasa je namreč sila majhna, tako zaradi slabega filtriranja, kakor tudi pomankanja mikroorganizmov v vodah. Poleg tega so brezna mnogo kje veljala za divje odlagališča odpadkov vseh vrst. Med drugim je te in podobne ugotovitve mogoče uporabljati tudi pri gradnji avtocest. Pri nas v Sloveniji se je to že zgodilo. Na Ljubljanski medicinski fakulteti pa se je začel 4. podiplomski tečaj hepatologije in kirurgije jeter in žolčnih poti. Do petka bo predavalo 20 uglednih strokovnjakov iz vsega sveta. V 4 letih obstoja tega podiplomskega tečaja se ga je udeležilo več kot 250 zdravnikov, največ izhodnoevropskih držav. Letos bo 4 dni nova znanja za zdravljenje bolezni jeter in žolčnika pridobivalo 76 tečajnikov. Ja, pred 4 leti smo uvideli po prvem našem kongresu Alpe Adria z tega področja medicine in kirurgije, da smo sposobni take šole jo organizirati ne samo za zdravnike z tega našega področja, ampak predvsem tudi za kolege iz vzhodnih evropskih držav, kjer je precejšno pomankanje tega znanja. Organizatorji so 4-letnim delom zadovoljni. Do sedaj smo, da tako rečem, izučili več kot 250 kurzistov in vračajo se v kontaktih smo z njimi, prihajajo zdaj bolj sproščeno na kongrese, sodelujejo, tako da smo lahko res zadovoljni. Omenimo še, da je podiplomski tečaj, njegov uradni jezik je angleščina, namenjen tako internistom kot kirurgom. Udeleženci pa ob koncu dobijo potrdila o opravljenem tečaju. V Cankarjevem domu v Ljubljani je bila danes še ena slovesna akademija. Proslavljali so tudi vzgojitelji 44 slovenskih dijaških domov. Te dni mineva pol stoletja njihovega povojnega delovanja. Dijaški domovi so dali streho nad glavo več kot 200 tisoč mladim, vzgojitelji pa dijakom oporo v vsakdanjih težavah. Če ne bi bilo dijaških domov, bi marsikateri mladostnik teže prišel do poklica. V Cankarjevem domu so odprli tudi razstavo o 95-letnici dijaškega doma Ptuj.
Ob osamosvojitvi Slovenije je bila ustanovljena tudi uprava za standardizacijo in meroslovje. Slovesnosti ob petletnici uspešnega delovanja in uveljavljanja na tujem se je udeležil tudi predsednik Mednarodne organizacije za standardizacijo ISO Eberhard Möllmann. Dejal je, da je slovenski napredek lahko vzor vsem razvijajočim se državam. Uprava za standardizacijo in meroslovje z gradnjo kakovostne infrastrukture skrbi za uveljavljanje našega gospodarstva na tujih trgih in hkrati zagotavlja potrošnikom široko ponudbo kakovostnih izdelkov. S pridružitvenim sporazumom Slovenije z Evropsko unijo pa jo čakajo še nove naloge. V okviru mednarodnega poletnega festivala komorne glasbe Vivat Gallus pa je nocoj nemški violončelist Julius Berger v cerkvi svetega Florijana v Ljubljani odigral recital Bachove glasbe. Vrhunski violončelist Julius Berger prihaja v Ljubljano naravnost koncertne turneje po Japonski, kjer je igral tudi cesarici Michiko. Berger je profesor violončela na Univerzi v Mainzu, umetniški vodja glasbenih festivalov in koncertira po vsem svetu. Večkrat je nastopil tudi slovensko flautistko Ireno Grafenauer. Heute Abend stellen Sie sich zum Laibacher Publikum vor mit dem drei Suiten für Cello Solo von Johann Sebastian Bach. Wissen Sie, ich bin außerordentlich glücklich, hier zu sein. Und zwar bin ich deswegen so glücklich, weil man hier in Laibach und hier im Rahmen dieses Festivals Vivat Gallus etwas spürt, was man in Amerika als Spirit bezeichnen würde, als einfach einen guten Geist. Und was können wir uns Schöneres wünschen, als in die wesentlichen Dinge dieses Lebens hervorzustoßen durch die Musik, durch die Kultur, die wir haben. Das ist das Einzige, was wir haben, wo wir diese Türe finden. Und Bach als Alpha und Omega vielleicht ist dafür sogar das Höchste. To je vse, lepo se imejte še naprej in nasvidenje. Stimorol. Eksplozija izvirnega okusa. Brez sladkorja. Bodite izbirčni, ko gre za vašo hrano. Olje Cekin. Okusno, zdravo, domače. Totalni mlečni zadetek! Socialna demokracija Slovenije vabi na družabno srečanje ob dnevu državnosti in peti obletnici osamosvojitve. Ne zamudite! Dober večer. Vreme se je danes nekoliko le izboljšalo. Največ sonca je bilo na Primorskem. Drugod po Sloveniji je bilo spremenljivo oblačno, popovdne pa so se pojavljale posamezne plohe. Nad Evropo je še vedno jedro hladnega zraka, zato je bilo v večjem delu Evrope nestalno in tudi precej hladno za ta čas. V srednji Evropi so bile čez dan temperature v glavnem posod po 20 stopinj Celzija. Jutri bo nad zahodno, deloma srednjo Evropo, območje visokega zračnega pritiska, nad severnim sredozemljem pa bo ciklonsko območje s fronto. Z južnimi višinskimi vetrovi bo dotekal nad naše kraje vlažen zrak. Po noči bo zmerno do pretežno oblačno, občasno bo že rahlo deževalo. Na Primorskem bo pihala zmerna burja, najnižje jutranje temperature bodo od 5 do 10 na Primorskem okoli 14 stopinj Celzija. Po dnevi bo pretežno oblačno in bolj ali manj deževno, največ padavin bo v srednjih in južnih krajih. Burja na Primorskem se bo še nekoliko ukrepila. Najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 17, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. V gorah bo tudi oblačno in zamegljeno s padavinami, meja sneženja bo na višini okoli 2100 metrov, temperatura na 1500 metrih bo 8, na 2500 metrih pa okoli minus 1 stopinje Celzija. Pihali bodo zmerni severovzhodni vetrovi.
Naslednjih dneh bo še nestalno vreme. V sredo bo zmerno do pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, na Primorskem bo pihala zmerna burja, v četrtek bo delno jasno, popoldne pa bodo posamezne plohe. Še bo hladno za ta čas. To je bila vremenska napoved na TV Slovenija. Želim vam še naprej prijeten večer, pa nasvidenje. Vse, kar koža potrebuje. Nivea. Potniki vročega poletja, sladoledi ljubljanskih mlekarn. Dobro večer. Drugo oddajo začenjamo na teniških terenih Wimbledona na 110. turnirju, ki šteje za Grand Slam. Že prvo kolo je bilo usodno za nekaj nosilcev. Tretjega Agassija je izločil rojak Flah, 281. igralec sveta s 3-1. Agassi je dobil le prvi niz, dva sta se končala s 7-6. Šestega nosilca Michaela Changa je prav tako s 3-1, tudi tu sta se dva niza končala kot pri prejšnjem, izločil Španec Alberto Costa. Specialist za peščena igrišča je tako prvič zmagal na travi. Enaka usoda je doletela še osmega nosilca Kurjerja. Pred 3 leti je igral v finalu. Zanj je bil usoden 130. igralec na ATP lestvici Stark. Slab dan in veliki spad ameriških igralcev torej. Med postavljenimi igralci se je že poslavil tudi Beč s 3-2, v zadnjem nizu 9-7 ga je premagal Radulescu. In to v maratonskem dvoboju, ki je trajal kar 3 ure in 8 minut. Uspešni pa so bili branilec naslova Sampras, Becker, Edberg in Ivanišević. V ženskem delu turnirja sta se že uvrstili v drugo kolo Seleševa in Martinezova. Včeraj smo poročali o zmagi naše jadrnice Gaje Legend na regati Milje Portorož Milje. Žal pa je posadka Mitje Kosmine najprej zgrešila pravi cilj, nato se vrnila na regato, vendar je po besedah članov regatnega odbora nepravilno prijadrala skozi cilj. Zmagovalna jadrnica je tako Esimit s krmarjem Štrausom. Na evropskem nogometnem prvenstvu je danes sicer prost dan, mi pa smo vseeno pripravili zanimiv prispevek. Posebej pa doma v Pragi se je zavleklo vse do jutra. Kako tudi ne, saj je to daleč največji uspeh čeških nogometašev po letu 1980, ko so si na evropskem prvenstvu v Italiji pribrcali 3. mesto. Češke pivnice so bile nabito polne, razen piva se je pil tudi šampanjec, zmage pa so se veselili prav vsi prebivalci te slovanske dežele. Čehe v polfinalu sedaj čaka supermočna reprezentanca Francije, nihče pa ne dvomi v zmago in ponovitev uspeha iz Jugoslavije izpred 20 let, ko je Češko-Slovaška bila najboljša na prvenstvu stare celine. Za večino so naši rezultati veliko presenečenje, vendar ja že od samega začetka verjamem v končno zmagoslavje češke reprezentance. Optimizem je vsekakor na mestu, vendar se zdi, da bo oviro, imenovano Francija, zelo težko preskočiti. Še posebej, ker zaradi kartonov raznih barv v rdečem dresu ne bo kar 4 standardnih članov prve postave. Še tole, zvečer je prišla iz Zagreba novica, da je hrvaški selektor Miroslav Blažević odstopil z tega mesta. Novice o uspehu naših plesalcev. Na mladinskem evropskem prvenstvu v showdansu so naši v formacijah zasedli 1. in 2. mesto, zmagali so še v showdansu, bili 2. v stepu in 3. v disku. Povemo še, da sta aktualna svetovna članska prvaka v kombinaciji Katarina Venturini in Andrej Škufca zasedla 8. do 9. mesto na evropskem prvenstvu v standardnih plesih v Bratislavi. Še šah, Američan Kams, ki je dobil 10. partijo dvoboja za naslov svetovnega prvaka FIDE. Izzivalec Karpova je znižal izid na 3.5 proti 6.5. Doma pa se je začel Vidmarjev memorial. V Grand Hotelu Union se je danes začel 7. mednarodni šahovski turnir, odprto prvenstvo Ljubljane. Sodeluje 107 igralcev, med njimi tudi 6 velemojstrov, 12 mednarodnih mojstrov in 9 mojstrov FIDE. Turnir je tudi zelo dobrodošel test slovenskih reprezentantov v olimpijskem letu in pred državnim prvenstvom. Že v prvem kolu pa tudi nekaj velikih presenečenj.
Tako je mojstrski kandidat ŠMR premagal šestega igralca turnirja, hrvaškega mednarodnega mojstra Šaleja. Mojstrski kandidat Žnidarčič je remiziral z velemojstrom Vukićem, prvokategorni Kranc pa z ruskim mednarodnim mojstrom Bukovskim. Jutri bo na sporedu drugo kolo. Lep večer in lahko noč vam želim. Insalatissime Rio Mare, z izbrano zelenjavo, mehka, rahla, s prvovrstnim olivnim oljem, prefinjenim okusom. Tunina Insalatissime Rio Mare. Vidiš, to je življenje. Sam mi dva, narava, mir, pa belih rib. A ni fajn. Aha, je že zagrizla. Lej ga, bravo. Kje, več ne vidim. Ja pa brava. Ja pa kje? Kakšna brava? Ej, bravo in brava. Ja pa res. Si takih lahko ujameš na poletni 3x3? Ne. Ribe prijemljajo. Jaz sem svojo že ujel. Zato, ker se radi peljemo varno. Ker želimo, da se peljete varno tudi vi. Že od D plus 2% naprej.